Dobro jutro in lep pozdrav, David. Danes bomo spet nekaj dobrega skupaj skuhali in sicer pripravili bomo nekaj, kar vsi dobro poznamo in to je šmoren. Da pa bo zadeva malce drugačna, bomo naredila bananin šmoren. Jaz imam tukaj le dve banani. Fajne, če uporabimo zreli banani. Tle v ponvi sem že dve žlici masla stopil in ga malce porjavil. To naredimo zato, da ima naše maslo malce bolj oreščkast okus in tudi naš šmoren bo zaradi tega bolj slasten. Zdaj pa tole kar prilijemo k bananam. Takole. Se pravi dve žlici oziroma nekje 20 gramov stopljenega in porjavljenega masla. Dodava dve žlički oziroma, pardon, dva zavojčka vaniljevega sladkorja. Tako da bomo dodali še malce vanilje. Potem sem jajci že ločil na rumenjake in beljake. Tole sta dva rumenjaka, ki gresta prav tako v skledo. In sedaj dodamo še čija semena. Čija semena bodo tukaj poskrbela za to, da bo naš šmoren še malce bolj pester in pa malce bolj zdrav, bi temu lahko rekli. Dve žlici čija semen. Čija semena tudi sicer fino povežejo. Še dodatno tale naš šmoren. Da pa bo zadeva še malce bolj zabavna, boste videli. Dodajem pa še konopljina semena. Tudi dve žlici. To bo super kombinacija. Tale konopljina semena se potem, ko se šmoren lepo popeče, rahlo karamelizirajo oziroma tudi popečejo in zahrskajo in je ful dober okus teh semen. Res neverjetno. Takole. Zdaj pa tlačivka. Evo ga. Vse skupaj preprosto pretlačimo. To lahko naredimo sicer tudi v multipraktiku ali pa v blenderju, ampak če se vam ne da mazati posode, ker je preveč zgodaj zjutraj, ne, bomo mi danes umazali samo eno skledo. Tako fino pretlačimo, da ne bomo imeli več koščkov banan. In tole mislim, da bo že v redu. Zdaj bom jaz dodal samo še, vedno rad dodam malce soli, ker se mi zdi, da pojača okus, oziroma ker vem, da pojača okus, tako da nekje, ne se bati, pol žličke soli, ker tele mase bo dovolj za dva velika šmorna, to za 4 porcije, tako konkretno. Lahko si tudi naredite oboje vnaprej, pa mogoče enega za zajtrk, enega pa potem za večerjo, ali pa tudi naslednji dan bo v redu. Takole. Sedaj pa pride čas, da mi dodamo semle noter moko. Vzeli bomo 300 gramov moke in pa eno žličko pecilnega praška. Jaz imam to že tle pripravljeno. In bomo preprosto presejali v skledo. Presejamo zato, da se nam moka prezrači in pa da se enakomerno pomeša s pecilnim praškom. Ste videli tale šmoren? Bananin šmoren je zelo puhast pride ven, ker ga tudi jaz krat naredim tako res malce bolj debel šmoren, ne one take tanke. In tudi tole boste videli, fantastična zadeva. Takole. Zdaj pa tole premešamo nekoliko. Potem nas pa čaka samo še mleko, dodali ga bomo pol litra. Vmes pa lahko že kar segrejemo ponev. Za pripravo tega šmorna bomo potrebovali 24 cm ponev. In pa pokrov, s katero bomo pokrili ponev. Evo. Nič bat, to je zdaj še malce taka bolj gosta zmes, ampak zdaj pa pride še mleko. Pa potem na koncu še beljaki. Dodamo nekaj polovičko. Premešamo fino. Opala. To bo taka fina zadeva. Jaz imam šmorn tako zelo rad. Mogoče še en trik za pripravo šmorna je, potem, ko je že pečen, ga rad vzamem ven, kar celega, še preden ga razdrobim iz ponve. In dodam dve žlički sladkorja direkt v ponev, ga karameliziram in potem dam nazaj šmorn v ponev. Tako boste dobili karamelno plast na šmorn. Čudovita zadeva. Evo. Še preostalo mleko. Potem pa čisto zadnja stvar, ki jo bomo notri umešali, so pa seveda še beljaki. Beljaki bodo poskrbeli za to, da bo naš šmorn res puhast. Jaz sem jih že stepil vnaprej. Imamo dva beljaka, katerim sem dodal dve žlici oziroma nekje slabih 40 gramov sladkorja. In to bomo zdaj nežno umešali še v tole maso. Poglejte, zdaj zgleda mogoče malce redka, ampak nač bat, tale šmorn je popoln.
Evo ga, tole pa damo mogoče v dveh rundah. Ne celega naenkrat. Res poskrbimo, da bo zračno in nežno umešano. S takimi gibi nežno umešamo beljake v šmorn. Ta šmorn se potem peče nekje 10 minut, 10 do 15 minut. Jaz imam štedilnik na 5, se pravi na srednjem ognju. Nujno ga pa moramo pokriti, sicer se ne bo pokuhal do konca. Jaz sem že prav lačen, upam, da ste tudi vi v studiu že kaj lačni, da se vam kaj že sline cedijo po temnem bananinem šmornu, ščija semeni. Lahko se poigramo tudi z različnimi okusi, lahko dodamo noter cimet, seveda vaniljo smo že dodali, kardamom se tudi zelo lepo poveže z bananami. In tale naš šmorn bo zdaj vsak čas pripravljen. Ponev je že segreta, vse kar je preostalo je, da ga ulijemo v ponev. Dobro ga premešamo, da ne bomo imeli teh lehkepic. Evo. Poglejte, koliko je tega šmorna. Jaz bom zdaj tole kar za zajemalko dodal noter prvo rundo. Spekli bomo pa seveda obe rundi. Zdaj pa preprosto vzamemo. Jaz dam kar 3 zajemalke, to je nekje polovica tega šmorna. Res mora biti nežen ogen, okay. Se pravi, na petici bomo pekli zadevo. Takole. In sedaj 15 minut na srednjem ognju in pokrijemo. Potem se pa vidimo, kaj bo ratalo. Pa je ratal, takole je najboljši, da obrnete šmorn. To je drug šmorn, te prvega smo pa že spekli. Pa sam da na hitrico ponovimo. 15 minut na srednjem ognju se peče na prvi strani, ves čas mora biti pokrit, potem pa še nekaj 5 minut na drugi. Zdaj pa poglejte tole, kaj smo pripravili. Tole je prva runda šmorna, ki vas že čaka. Bananin šmorn s čija semeni. Konopljena semena so se fino popekla tle po robovu. Jaz imam rad tako malo bolj zapečen šmorn, da imamo različne teksture. Zdaj pa tole lahko postrežemo smetano, lahko damo marmelado, kakšen čokoladen namaz. Jaz imam pa tle eno prav fino posebnost in sicer datljevo karamelo. Domača datljeva karamela, v bistvu gremo samo za to, da zblendamo datlje, vodo, malce vanilije, malce soli. Imamo res zdravo karamelo. Bananin šmorn, ščija semeni in datljevo karamelo. Zdaj pa mislim, da je čas. Zdaj pa poskusam. Wow. Lepo se imejte pa, nasvidenje.